Dobrodošli v novem Mustangu GT. Ja, prav ste slišali, GT, tistim s 5.0 V8 motorjem in nora zvočna kulisa tamle zadej. In jaz sem prepričan, da so to sanje skoraj vsakega moškega, predvsem iz starih cajtov, ko gledaš kakšne filme od Mustangov, je to je avto, ki je pač ikona. To je res tista ta prava Fordova ikona. Zdaj pa se greva mi da malo zapelat. Ampak preden speleš, je treba avto našteljeti, tako da bo res najboljša izkušnja. To je pa v športni način in ročno prestavljanje. Pa še ima ena fino opcijo, kjer lahko nastavljaš zvok izpušnega sistema in to je racetrack, kjer so lopute čim bolj odprte za čim boljši zvok. Najbolj glasna možna opcija. Preden pa zares začnemo s testom tega Mustanga, pejte pa hiter subscribe-at na najin kanal, na tale rdečo kvirček tukaj spodi. Če ne zaradi naj, pa vsaj zaradi Mustanga. Ja, in to kar zdele. Zdele, ja, zdele. Bova počakala. A si? Mnogi bi rekli, da se pri starmu in novmu Mustangu ne vidi kakšne hude razlike, ampak so določeni detajli, ki nakaže, da je to nekaj posebnega. Jaz bi rekel predvsem, da je tale ta nova verzija malo bolj evropejsko naravnana, da so linije malo bolj mehke, pa tudi že sam avto se tako bolj pele. Mustangov nos so v bistvu še malo bolj spustili k tlom, da je še malo bolj tak predrzen, jezen. In predvsem značilne so tele luči, ki me tak lep pečat pustijo. Spodje so led dnevne, pa ima pa še take tri rebrca, ki so lihtek led, pa seveda polni ledžer umeti. Na zadnjem delu pa najlažje razliko opaste po tistem emblemu, ki piše GT, in pa potem, da ima 4 izpušne nastavke zadej, ne pa 2, kakor EcoBoost različica, oziroma tudi prejšnji GT je imel samo 2. Drugih razlik zadej ni, difuzor je res agresiven. Še ena stvar, ki je pa zelo značilna za Mustanga, je pa ta stranska kupejevska linija. Streha se zelo hitro začne spuščati dol, zato tudi tele dva sedeža tukaj nista najbolj uporabna, oziroma sta uporabna za tiste, ki se pač res želijo pelati z Mustangom, pa tudi če je to samo na zadnjih sedežih. Zdaj, pa jaz malo ustavo Andraža, ker sledi nekaj najboljšega. Vsak tunel je to obvezna zadeva. Potem še ena stvar, ki zelo pade v oči, so pa tale platišča srebrna, ki so v bistvu podobna dizajnu iz Forda GT. Moram reči, da sva mi da v bistvu bolj fena še tistih drugih, ki so malo več kraka, ampak tudi tale izjedno lepo paše k temu speku tega avta. Pa glavni adut ni v bistvu oblika platišč, ampak Brembo zavore. Ti res naredijo občutno razliko, kada se treba res na hitro ustaviti ali pa na splošno zavarno zaviranje res najboljši paket opreme. Veliko ljudem je všeč malo bolj kričeča barva na Mustangu. Jaz pa moram reči, da sem se kar zaljubil v tole specifikacijo te temno-modre barve pa teh belih črt. In lih te bele črte naredijo malo tistega kika, da je avto malo bolj opazen. Pa če rečemo malo bolj opazen, to še zmer pomeni, da je avto zelo, zelo opazen. Ker dobesedno vsi ljudje, ki so ga videli na cesti, so za njim obračali glave, tako da je bilo že nama kar malo nerodno se voziti z njim. Ampak ne glede na vse, ta avto je res en ta prav showstopper. Ja, res moram podariti, da vsi so navdušeni tem avtom. Tudi, ko sva peljala prijateljem, ki se res zanimajo za avte, pa so navdušeni nad bilo katerima, ne? So tukaj izkazali res tist nasmešek, aha, res, vidiš, sanje, to so res sanje. Ja, ta avto je v tem tednu podaril zelo, zelo velik nasmeškov, pa tudi tisti, ki so ga videli samo od zunaj, pa tudi tisti, ki so se usedali noter, so bili vsi navdušeni. A še ena stvar je pri tem Mustangu. Ko pa gledaš v tale špehu, vidiš sem tiste široke boke in vidiš, da je to res neki wow, en wow faktor, da je en tak mišičast avto. Pa prej se pa zabila v meni še ena stvar, ki se precej razlikuje iz boka, to je pa oznaka 5-litrskega motorja. Ki ga kar na hitar izda. Zdaj, če se preselijo notranjost, tukaj bo kar nekaj cajta govorila, ker je res precej pasiben. Najbolj je tale digitalni zaslon, ki ga lahko prilagajaš po mili volji. Imaš 3 ali 4 različne načine prikaza hitrosti, obratov, temperature, vsega res. Zelo veliko informacij je tam gor, ja. In pa tole bi jaz res povdaril, da Ford bi lahko dal
tale način prikazal številne njihove modele in Škoda. Kar vse. Pa tale volan pred mano je res tak tipično ameriški, velik, debel, masiven. Ma pa tudi zelo veliko gumbov za razno razne stvari, med drugim tudi za radarski tempomat. Ja, ta Mustang ima dejansko radarski tempomat, jaz sem bil res ful presenečen, ker sem to videl. Pa mogoče na prvi pogled zgleda, da je precej tipk, ampak se lahko na hiter navadiš. No, tale koniček tukaj, tale je tiska dela čarovnijo. Tudi tole sredinsko konzolo najdemo samo v Mustangu. Sistem Sync 3 deluje čist zadovoljivo, tukaj so v bistvu vse kontrole v digitalni obliki z zaslonom na dotik. Potem pa tukaj dol najdemo fizična stikala, ki jih jaz še nisem videl v nobenem drugem avtu. Zgleda je kaz enega dirkalnika. Mene pa v bistvu spominja na kakšne letalski način, nekaj preklapljaš, ping, ping, ping. Ja, in tukaj lahko v bistvu potem nadzoruješ vozne profile, nastavljaš odzivnost volana, lahko tudi sklopeš ESP off. The next day. Start gumb za zagon vozila, takrat se res zgodi kar veliko stvari. Pa tukaj na sredini so tudi kontrole za ogrevane in hlajene sedeže, tako da ta avto je med drugim tudi super potovalnik, udoben, veliko takih sproščujočih funkcij ima, pa kontrole za klimo seveda. Sem jaz bi res rad pohvalil tele hlajene sedeže, ka Mustangu ti rata precej hitro vroče in ti prav pride. Tale sredinski del tukaj med nama je pa res tak precej masiven, v bistvu je prav greben, kjer se nahaja avtomatski menjalnik, ki je ta ročica res precej robustna in zgleda kot ročni, pa ohranili so ročno zavoro. Tako, fizično, za šopegem. Pa tudi vsi ostali materijali tukaj v Mustangu so precej premijski. Veliko je tega usnja mehkega pa belih šivov. Je sicer tudi nekaj trde plastike, ampak za tak avto je to čist pričakovano, ker vse pač ne more biti mehko na otip. Sedeži so pa res precej dobri. Ne predstavljam si Mustanga z rekaro sedeži, ki vožna po moja res ne bi bila tako udobna, kot je zdaj. Spredi ni panike, je dost placa, zadej pa, ja. Tukaj sem že prej rekla, tist, ki se hoče pelat, se bo vsedil tudi tamle zadej. Pa bo potrpil tudi par minut. Za še bolj športen izgled notranjosti so poskrbeli s tole značko na sovoznikovem delu, pa ta avto je opremljen tudi z ambientalno osvetlitvijo, tako da je nočna vožnja še malo bolj prijetna, ker je tudi tale kabina cela v črnem, tako da res prav pride. Pa poleg sedežev ima v zimskem paketu tale avto tudi ogrevan volan, tako da, če ste toliko pogumni, da ga boste vozili po zim, tudi tole pride zelo prav. Pa kljub vsej tej športnosti ne smemo pozabiti, da je Mustang v bistvu Grand Tourer, se pravi namenjen za premagovanje daljših razdalji v stilu. Res gre za vsestranski avto, ki ima tudi številne asistenčne sisteme, ima v bistvu radarski tempomat, kot sva že prej povedala, lane assistu pomeni, da ti pač drži tale vozni pas. Ima tudi sistem za preprečitev naleta, kjer je že večkrat se klopil, pa ne zaradi tega, da bi ne bilo varnosti razdalje, ampak zaradi kolesarjev, tudi na kolesarje te v bistvu upozori. Ima parkirne senzorje, kamero zadej. Ki pride zelo prav pri takem dolgem avtu. Pa za udobno nočno vožnjo vam tudi sam preklaplja med dolgimi pa kratkimi lučmi. In to dela res zelo dobro. Ta Mustang se lahko na hiter prelevi iz tazga udobnega potovalnika v res zagrizenega športnika. Vse zahvala temu pa gre voznim profilom, ki jih je kar nekaj. Moram prav malo pa misliti, koliko jih je res. Ima se pravi normal, vsak dan je za trgovine, športni, športni plus, track, snow pa rain, se pravi za dež pa sneh. Pa ima pa še nepar takih zanimivih, ki jih mi dva niti nisva probovala. Ker je Mustang res žival, tista ta prava je žival in če ga ne znaš koristiti, je tole slab recept. Pri motorju ne bova zgubljala preveč besed, vsi vemo, 8 valjnik, 5 litrov delovne prostornine, pa 10 stopenski avtomatski menjalnik, ki se meni zdi čista prava izbira za ta avto, ker če se hočete pelati udobno, itak avtomatski menjalnik, če se hočete pelati pa malo bolj športno, preklopite na ročno izbiro in prestavljate s temi uhli ob volanu in mislim, da boste mogli vso ostalo pozornost dajati na cesto, ker je ta avto res tak neukrotljiv. Pri menjalniku je res treba poudariti, da omogoča ta pravo vozno izkušnjo, se pravi, da ga
lahko prilagajaš voznim profilom, oziroma se sam prilagaja. Sprav v normalnem tem, ta udobnem je tudi menjalnik udoben, zvezen. Pa gre tudi do 10. prestave na avtocesti, brez problema. In je v bistvu vožnja zelo tiha, umirjena. Pri športnem, tam pa menjalnik pobesni, je tak jezen pa sunkovit in te dejansko prebije na sedež, če nis pripravljen. In jaz moram reči, da mi je ta občutek zelo všeč, ker ta zvok pa ta način prestavljena res poskrbita za eno hudo dramo pri tem avtu. No pa tukaj pri ženskah, ki se nas sprašuje, koliko je stara, tudi pri Mustangu noč prašal, kakšno ima porabo. Da se pa Mustang res tukaj dober pele, gre pa zahvala enemu sistemu po večin, to je pa MagnaRide, sistem blaženja. Glavna razlika od ostalih, se pravi pri ostalih avtih, je tole, da se tekočina znotraj teh blažilnikov ne spreminja, oziroma viskoznost se ne spreminja. Tale MagnaRide ima pa neko magnetno tekočino, kjer se tele delci na elektrijo in glede na izbiro voznega profila in ceste, prilagaja tale viskoznost, se pravi ali je pretok večji, manjši in s tem je blaženje bolj trdo ali pa bolj mehko. Tako. In verjemite, res bi bili presenečeni, koliko udobno se pele ta Mustang na avtocesti. In pa še to je, da ima precej dolgo medosno razdaljo, kar še dodatno pripomore k tej udobni vožnji. Pri Fordu trdijo, da je tale Mustang bolj evropejski tudi glede na vožno. In mora reči, da je temu res tako. Ta avto se pelje boljš tudi po ovinkih, ampak še zdaleč pa ni to eden tistih avtov, ki vse naredi sam, ki vas varuje pred vsemi napakami, da lahko greste kar s polnim gasom v ovinek. Mustanga morate spoštovati, to je tisto glavno. V bistvu se morate zavedati, koliko konjev imate na zadnjem pogonu, kakšne gume so, kakšne temperature so. V bistvu vse te faktorje morate združiti k vašemu načinu vožnje in sam tako se boste v bistvu varno pripeljali do cilja in ob tem se zraven tudi zabavali. Če se sprašujete, zakaj sem večino cajta preživela v Mustangu, oziroma ves cajt, a ni jasno? Preprost noč va iti ven. In ob tej priložnosti bi se res zahvalila Ford Sloveniji, ki so nama po 3 letih dela sodelovanja z njimi zaupali tudi tega levranca. Smo reči, da je bilo res vredno čakanje, ker je zdaj še toliko bolj sladka izkušnja. In hvala tudi, da so nama omogočili, da so tudi mi dva prinesla en kup nasmeškov na obraz tudi ostalim ljudem. Tudi v prejšnjem videu si lahko pogledate, ker smo bili na enem car meetu. Tudi tam se je veliko ljudi usedalo tega lekonička in so bili res presrečni za to izkušnjo. In to je to. Se vidimo v naslednjem vlogu, pa uživajte.